Še zadnjo vprašanje bomo sprejeli, še kakšne še ura. Ja, še enkrat, kar se tega pa ste vedeli, gospod predsednik, mogoče bi malo bolj ustrajala pri svojem prvem vprašanju oziroma ga postavila nekoliko bolj konkretneje. Širijo se namreč razmišljanja, ki da so mandat tudi vaša, da vi v nobenem primeru Janeza Janše ne nameravate predlagati za mandatarja, z argumentom, da je obtožen za deli patrije. Me zanima, če to reši. Na to vprašanje bom odgovoril takrat in če bo to potrebno. Takrat, ko bo potrebno in če bo potrebno. Prav. Hvala lepa.